Pozdravljeni. Danes bomo ponovili predloge. Predlogi so besede, ki nam povedo, kje v prostoru se neka stvar nahaja. Poglejmo si prvi primer. Na sličici vidite učitelja, the teacher. On stoji na mizi, the desk. Na mizi bomo izrazili tako, da bomo v angleščini uporabili predlog on. Torej, the teacher is on the desk. Nenavadna prigoda, ki jo vidimo na tej sličici, prikazuje možakarja v vedru. Le kako se mu je uspelo zriniti notri? Kakorkoli. Možakar, the man, se nahaja v vedru, the bucket. Torej, v izrazimo s predlogom in. Mož je v vedru, the man is in the bucket. In na tej sličici se gospod uspešno skriva med krošnjami dreves. A to sedaj ni tako pomembno. Pomembno pa je, da so jabolka, apples, na tleh, torej pod drevesi. Pod ali spodaj pa v angleščini izrazimo s predlogom under. Torej, če želimo reči jabolka so pod drevesi, bomo rekli the apples are under the trees. Na sličici vidimo deklico in dva fanta. Deklica, the girl, se nahaja med njima. Med pa v angleščini izrazimo s predlogom between. Torej, deklica je med fantoma, bomo rekli, the girl is between the boys. Na sličici vidite policaja, the policeman, in tudi poslovneža, the businessman. Kje stoji poslovnež? Pred policajem. Pred izrazimo s predlogom in front of. Torej, the businessman is in front of the policeman. Mož sedi za mizo. Za njim pa se nahaja darilo, the present. Torej, bomo predlog za oziroma zadaj v angleščini izrazili z besedico behind. Darilo je za moškim, rekli bomo, the present is behind the man. Jagoda, strawberry, se nahaja v zraku. Pod njo pa je darilo, the present. Če pogledamo, kje je jagoda, glede na darilo, ugotovimo, da je nad njim. Nad po angleščini izrazimo s predlogom above. Torej, jagoda je nad darilom, the strawberry is above the present. Možakar pridno obdeluje zemljo in stoji blizu precej velikega korena. A ga to prav nič ne moti. Torej, če je neka stvar blizu druge, v našem primeru mož blizu korenja, bomo uporabili predlog near, blizu. Če želimo povedati, da je mož blizu korenja, bomo rekli the man is near the carrot. Pa še zadnji predlog danes. Moški ima poleg sebe torbo. Kadar želimo v angleščini povedati, da je nekaj poleg nas, uporabimo predlog next to. Torba je torej poleg moškega. The bag is next to the man. Varno smo se prebili skozi predloge. Zdaj pa je čas, da odprete zvezke, napišete naslov prepositions oziroma predlogi in jih prepišete. Pazite na zapis, če želite, pa jih lahko tudi ilustrirate.